Dragi Sfântului Gospode, Cosmul Bucumni, pe cupul Tibela, Alma, Călin, că este Alma care are cu sora lastră cultură, tu cum ne vede în Latinske Americi, de jungla cu mame Gvineje, cu tudi odmeganu nazizma i fašizma, de druga svetovna vojna, este tam potek socializma cu mene. Ne bojimo se reči, ne, ne kulturi, izgajamo kulturo. To kulturo, ki postaja strošek, a še vedno zelo bogata. Pogled v mesečni napovedi kulturi in dogodkov v mestu pokaže, da je ne tako kot število, kot raznovrstnosti veliko in za vsak okus. Bolimo veseli, da je tako. Spodbudimo tudi druge, da se približuje kulturnih dogodkov. Bojimo kulturo in bolimo ponosni na njo. Nežje mesto bomo zares postali, ko bomo dokončno dobili nežji dvorec in ko bomo znali ceniti dediščino, ki so nam zapustili naši predniki. Stari grad, Grofija, nežji dvorec, Heraklejevo svetišče, starokrščanska krstilnica, vodni stolp, Pelikanov atelje, staro mesto Jadra so zgolj nekateri spomeniki državnega ali lokalnega pomena, ki jih moramo očuvati in pustiti za zanamcem. Samo v našem muzeju imamo več kot 100.000 predmetov, ki vsak zase govori svojo zgodbo, sporoča svoje izkušnje in je del neke simbolne strukture. Priključka zjavka, Rifnik, Celer, Celski grofe, Ferdinand Kava, Alma Karmin, seveda osnovne poglavi, za katerimi se skrivajo zgodbe in za katerimi stoji kultura, in to je tista kultura, zaradi katere smo lahko samo bolj bogati. Drage Celjanke in Celjani, v sredo praznujemo slovenski kulturni praznik. V sredo bo kultura zopet na pretek. Za sredo pride četrtek, februarju pa bo sledil marec. In tudi takrat bo čas za kulturo. Spoštujte kulturo vedno in posod. Pa čeprav celje ni Evropska prestolnica kulture 2012, naj bo in ostavljeno mesto kulture. Mesto kulture je za vse nas, ki imamo v mestu radi, za njih, ki včasih vrsnemo ne kulturo, in za vse tiste, ki pridejo na obisk v naše mesto. Vse najlepše za slovenski kulturni praznik in lep večer v življenju.